Dragi gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Oddaja Report ponovno na sporedu. Upam, da ste z nami tako kot vsak torek. Nekako smo Slovenci vse te praznike, ki so bili v decembru, zaključili, torej tisti veseli december je mimo in začelo se leto 2014, začnemo nekako z novimi močmi, z upanjem, da bo 2014 super, lepo, dobro, skratka vse najboljše. Res pa je, da nekateri še niso dočakali Božiča in še niso dočakali novega leta. In dva izmed tistih sta danes tudi z mano. Lepo pozdravljam gospoda Borislava Jankoviča, predsednika Srbskega kulturnega društva v Mariboru, in pa gospoda Nedeljka Popoviča, ki je podpredsednik samega društva. Dober večer, pozdravljena. Dober večer. Torej, tako nekako sem začela. V bistvu, mi smo vse te praznike Slovenci že doživeli, dali skozi, vi pa ste še v pričakovanju. Danes je namreč vaš božični dan. Zakaj ta razlika? Kje se tu loči? Torej, naši prazniki, prazniki naše kulture, religije in pa vaši. Ja, do razlike v datumu praznovanja pravoslavnega novega leta in Božiča je prišlo prav zaradi spremembe iz julijanskega v gregorijanski koledar. Namreč julijanski koledar ni bil dovolj precizen zaradi štetja in so praktično imeli težave s temi predstopni leti, računanje predstopnih let. In je potem papež Gregorije 13. 1582. leta za svojo bulo Inter Gravissimas ukazao da se praktično začne uveljavljati novi koledar, to je taj, katerega danas poznamo pod imenom Gregorijanski. In sicer tako, da je 4. oktobra 1582. leta ukazao da je po 4. oktobru četrtek, v petak pade 15. In sicer kaj, oni su tih 10 dni na nek način, s temi 10 dni su regulirali ta zaostanek, kateri je nastajal, in seveda je to potem praktično štetje začelo veljati v Portugaliji, Španiji, Franciji, Italiji in tako naprej. In zanimivo je recimo, da je 1584. leta že začelo v Sloveniji. Tako da smo bili dokaj pozorni na te spremembe. Zakaj sem povedal, da smo hitro to upeljali? Zaradi tega, ker je recimo Anglija komaj, ali pa Združeno kraljestvo takrat upeljalo komaj 1740. leta. In kakšna je zdaj ta razlika? Vi boste danes praznovali, torej Božič, kako drugače, oziroma kako boste mogoče vi osebno, gospod Nedeljko, praznovali ta dan? Praktično je to, kako bi rekel, skoraj to isto. Ne? S tem, da razlika, recimo pri nas danes kot badnji dan, pri nas je to strogi post. Strogo post, ne. In kaj to pomeni? Kaj jeste, kaj ne jeste? Riba se je, bakalar, pasulj, ne, čisto solo, brez mesa, ne. Pa kaj se še je? Ja, ta večer božična je post, kateri v stvari je rezultat 600-tedenskega priprava oziroma posta, kateri se zaključuje danes, in potem pa od jutri je na trpezi oziroma na mizi so tudi poleg tistih standardnih klasičnih jedi, katere poznamo tudi iz drugih tih praznikov, odojek ali pa jagnjetina in tako naprej. Kar pomeni, da je post z današnjim večerom končan. Drugi dan je ta Božič, kateri je v stvari glavni praznik, in se v tem času tudi naredi ena taka božični kolač, bi lahko rekli, drugače se imenuje česnica, v katero se domačin da kovanec ali pa zlatnik, v stare čase zlatnik, in tisti, kateri ga najde, je praktično sreče ima celo leto. Torej, zanimivi običaji. No, za sladico pa najde mesto katera stvar? Tudi potica, tudi razna peciva, tako da to ne kompliciramo mi preveč. Samo da je dobro. Samo da je dobro. Ja, včasih so bili še raznorazni drugi običaji, mogoče da jih navem par takšnih, kot so na razkršnih po vaseh su se palile take vatre, kako bi rekli, potem pa je tiste devojke, katere su bile
da bi se poročile, so se želele Godne, poročiti. torej za ženitev. So recimo drugi dan, to pomeni jutri zjutraj, to velja zdaj za tiste, katere si želijo najti partnera, so se sezule, ponavadi je to šlo se ali pa na postrešje ali na prvo nadstropje, so vrgle svoj obutev dol in potem, če recimo su čevlje gledale od hiše, to je pomenilo da se bodo v tem letu poročile. No, zanimivo. Drugače pa, kot smo rekli, naslednji teden, ali kako pridejo datumi, pa je torej vaše silvestrovanje ali dočakanje novega leta. Danes teden. To pa v bistvu kot društvo obeležite tudi na poseben način, vsako leto zapored. Tako. Imamo to že tradicijo, ne? Že par let, pa ne vem, že od samega začetka društva funkcioniranja, tradicionalno pričakamo novo leto z isto našimi nekimi običaji, pač to je veselo, celo noč do jutra smo rekli prej, ne? Seveda. Tako da to pride od 13. po tem kalendarju gregorijanskem, 13. januara, ne? Tako da praktično bomo še povedali o tem, kako in kje. Še enkrat stopimo v novo leto. V novo leto, aha, to pomeni, da ste praznovali tudi naš vstop v novo leto, ne? Lepo. Če pa gremo zdaj še malo na društvo, torej rekli smo Srbsko kulturno društvo v Mariboru. Kaj lahko o vašem društvu povemo? Ja, društvo praktično to leto šteje 15. obletnico. Ponavadi je tu med 230 i 250 članov, od katerih je odvisno od leta do leta. Drugače pa društvo svojim članom ponuja različne interesne dejavnosti, kot su učenje srpskega jezika, folklora, dramske i literarne umetnosti, te različne športne dejavnosti, kot su keglanje, kolesarstvo in mali nogomet, kateri je u stvari najbolj prisoten, najbolj obiskan. Praktično društvo je tudi že 8 let izdaja ta časopis Kontakt. Malo pokazali. Ja, to su številke, to je najnovejša številka. To je najnovejša številka, katera je išla decembra. Dajte meni, bom malo prelistala. Pred par dnevoma. In je, v katerem pišemo o kulturnim dogajanjih i družbenih aktivnosti. Drugače pa je program društva je zastavljen tako da se ga lako udeležijo prav vsi. Trudimo se da smo aktivni čez celo leto. Prirejamo razne aktivnosti, kot so recimo prav to naše tradicionalno novoletno praznovanje. Potem tu su srpske večeri, tukaj seveda su razna vrsta piknikov, spomladanski. Slava društva, to je tudi naš običaj, slava družinska, ali pa mi tudi imamo slavu društva. Kaj pa to pomeni? To je tudi en praznik, tak družinski praznik, isto pri katerem tudi isto imamo običaj, ne vem, kolač, kako bi rekel, isto se peče se odojek, to je obvezna stvar pri nas, ne? Praktično pri nas reče, da je odojek je kralj živali. Aha, to marsikdo od nas tudi govori, tako da niste edini. Kako pa je drugače, veste, kaj me zanima? Kako poteka to združenje, recimo naših krajanov, plus, bomo rekli, vaših priseljencev, da se ne izrazimo narobe? Seveda, se povezujemo, se tudi naši ljudje članjajo v vaša društva, pridejo in sodelujejo z vami. Kako poteka to? To glih jaz delam na tem članstvu pa teh stvareh, ne? In to mi posebej sem vesel, ne? Posebej sem vesel teh članov, ko so iz drugih etničnih skupnosti, ne? Recimo teh naroda, ko je tu, slovenskega naroda, bošnjačkega, hrvaškega, makedonskega, vsi praktično. To sem posebej vesel tega, ne? Da mi s tem dobimo recimo eno priznanje, ne? Da smo kulturno društvo, ne? Da širimo to medsebojno druženje, ne? Pač delamo most med narodi, tako da to mene veseli. Meni je posebej pri srcu vaš ples. Ta ples bo tudi prikazan in veselo ga boste plesali na torej praznovanje vašega novega leta. Za kakšen ples gre to? Kakšna je to glasba? In v bistvu imajo vaši folklorniki tudi zelo posebne obleke, noše. Mogoče kaj o tem povemo, opišemo, prinesli se zraven priznanja, marsikaj dosegate na različnih področjih. To predsednik voli. Ja, prepoznavni
praktično i prepoznavnost društva je na nek način prav folklorna sekcija, katera je razdeljena u 3 podskupine, to su cicibani, kateri su med 5 do recimo 10 ali pa 12 let starosti. Lahko rečemo, da so to tile, ki so tudi na vaši naslovnici? To su tile, kateri su zaslužili da bodo tudi na naslovnici naše decembarske številke. Potem su tu, to je mladina, katera u stvari je sva ta priznanja katere vidimo tu zadaj na nek način dosegla. Seveda tu su potem povedo kaj in kako su dosegli, tudi mogoče naštejo kakšni festival. In seveda veterani, katere vodi Anja Peris, drugače svaka sekcija ima svojega vodiju. Prve vodi Danijela Pečanac, druge Dalibor Ristić in tretje veterane pa Anja Peris. Na začetku je nekako ta sekcija delovala predvsem ljubiteljsko in je potem prerasla pozneje z prihodom enega od najbolj znanih srpskih koreografov, Saše Bogunovića, skoraj lahko rečemo v poluprofesionalno. Zaradi česa pravim poluprofesionalno? Ker so na vseh tekmovanjih, ne samo na festivalih ali pa na kakšnih drugih, ki so se udeležili, dosegali izjemno visoke uspehe. Recimo bronastu medalju na 16. i 17. u folklornom festivalu. Ta festival je u stvari evropska smotra folklora, na katerem se udeležuju okrog 40 do 45 ansamblov iz cele Evrope. To pomeni praktično sve naše evropske države. In su tukaj dosegli na 16. i 17. To je bilo u Čačku in v Beogradu, praktično bronasto medalju. Odlično. Drugače pa su na najvećem srpskom festivalu Zlatni opanak, na katerem sudjeluju sve srpske profesionalne ekipe, to pomeni ansambli, dosegli 6. mesto, kar je izjeman uspeh. Ponavadi ta festival se organizira pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srbije, takrat je bio to Boris Tadić, i je to mesto bilo izjeman dosežek. Seveda, tudi mi, naše skupine, najveć ta mladina, je sudjelovala na tih raznih tekmovanjih, kot su Prag, Grac, potem pa su tudi po svih naših bivših republikah od bivše Jugoslavije nastopali od Srbije, Hrvaške, Bosne. U Sloveniji je seveda ta njihova prisotnost že poznana skoraj več kot 10 let. Kakšna pa zgleda oprava teh vaših folklornikov? Mogoče opišemo malo moškega, malo ženskega, torej nošo. Kako izgleda? To bi zdaj mogoče prezadnje bolj, jer jaz nisem neki strokovnjak za to na tem področju. Ne, nasploh, recimo, srpska kultura, recimo tudi zgodovina, je zelo pestra, burna in bogata. Tada je tukaj za videti, tudi kaj se naučiti, tako da smo mi to veseli, da to lahko širimo na mlajše generacije, da to pač nekaj od tega si pač vzamejo. Mogoče za začetek bi bilo dobro povedati, da je društvo lasnik 15 koreografij. Koreografija, mogoče za gledalce da razjasnimo, pomeni način igranja in seveda s katero gre tudi aranžma muzični. Sve koreografije, aranžmani so seveda izdelani v Srbiji, ker praktično so naše igre neguju tradiciju in kulturu srpskega naroda. In svaka koreografija in svaka igra zahteva svoju nošu. In to je za nas recimo en veliki finančni problem, ker enostavno vi, če greste na bilo kakšno tekmovanje, brez da imate popolnoma vse se mora skladati, torej obleka, glasba in ples. Tako, in potem pa seveda žiri to enostavno ušteju kot veliki minus, če to nimate. Seveda, izdelava ene, recimo, takšne ženske ali pa muške noše stane med 350 i 400 evra, kar je, recimo, krat, računajte, en ansambl šteje od 18 do 20 ali pa 22 članov, potem je to zelo veliki izdatak. Mi poskušamo z raznimi projekti doseći
ponavadi nekaj iz projekta dobimo. Zdaj, te subvencije so zelo majhne, celo pravim, grejo 20-30% od vrednosti projekta, ampak tudi to nam pomeni in seveda nastopamo, včasih ne moremo nastopati na kakšnem festivalu, ker nimamo dovolj dobro oziroma opremo. Tu bi jaz še dodal samo recimo pri teh ocenjevanjih tega, ne, na tekmovanjih, ne. Praktično na tekmovanjih vse skupine plešejo dobro. Vsi so vrhunski v tem. Glih to pri ocenjevanju, ne, je pomembna ta nošnja, ne. Tu so taki detajli, ki prinesejo tiste bonus točke. Tisto bonus točke, tako. To so pomembne stvari in to zelo zahtevne, ne, koliko jaz sem se malo poučil o tem. Ker ni samo zdaj, ne gre samo za mladino, zdaj gre tudi za cicibane, ko ste videli tukaj recimo. Mali otroci. Mogoče to pokažem gledalcem. Tudi za njih je te noše, ne glede da so one manjše enako kot pri čevlah za otroke, ko so celo dražje kot za odrasle, tudi za njih so te noše zelo drage in seveda mogoče ob tej priliki bi povabili podjetnike, kateri so zainteresirani sodelovati z nami, ker enostavno na naših dogodkih se zbere ponavadi 350-400, pa celo i do 500-600 ljudi, katerima bi se lako posredovala določena sporočila, s tem da nam recimo pomagaju pri nabavi tih narodnih noš, potem pa muzički instrumentov in tako naprej. Mi imamo koreografije in ti aranžmani, o kateri sam pregovorio, seveda su zelo dragi, ostanejo od 500 do 1000 eura ena koreografija pa aranžma. Tako da mi pa bi lako seveda z raznimi pingvini, transparenti, oglaševanjem na naši web stranici, Facebooku. Torej nekakšno vzajemno pomoč. Tako. In seveda oglaševanjem na dogodku samem praktično obstaja možnost. Drugače imate pa v društvu tudi spletno stran, tako da se lahko marsikaj prebere, fotografije so, kontakti so, vse se da tam dobiti. Ja, spletna stran je www.skd-maribor.si in seveda, kateri tudi je konektiran na Facebook, na katerih je tudi veliko obiskovalcev in seveda velika možnost tudi promocije. Da se mogoče ne ostajamo samo na folklori, omenili ste tudi tisto najbolj obiskano sekcijo, ki je, to pa je mali nogomet. Mali nogomet, drži? Drži, ja. Kako pa to poteka? Tudi to je vodja je gospod Mišo Cvišić, ne. Vodi to sekcijo, tam je nekih 20-30 članov, ko redno igrajo mali nogomet po zimi, po leti in se družijo in pač se jim tudi sama kdaj pridružita? Ja. Kje, v kateri sekciji se pa vidva najdeta mogoče? Mi dva smo bolj za take, ko je muzika, glasba, tam je popijeno, to je torej, folklora bi bila nekako najbližja temu. Tako. Ja, mogoče bi bilo seveda potrebno povedati, ker poslanstvo društva je tradicija, običaj in seveda jezik, katerega skozi našo šolu srpskega jezika svako leto ne samo promoviramo, ampak tudi ga organiziramo. Pa bi mogoče tiste, kateri so zainteresirani, imajo otroke starosti med 6 pa 10 ali pa 12 let, lako jih upišejo v našo šolo srpskega jezika, v kateri se otroci naučijo čirilici, pisanju seveda in branju in take zgodovine in tradicije in običaje srpskega naroda. Šola je popolnoma brezplačna. Mi je organiziramo v karanteni, to je praktično za Europarkom, Pomorska cesta 20, zgradba za Europarkom in svake subote med 13 in 14 uro in ob nedeljah tudi med 13 in 14 uro. Skupaj z folklorno sekcijo, katera sam je že preomenio, Cicibani in vodi Danila Pečanac, je organizirana tudi šola tega srpskega jezika. Smo še kaj pozabili povedati, preden se vrnemo na novo leto, da še predstavimo to, kje boste praznovali, da povabimo, če se kdo želi udeležiti? Mislim, da v glavnem smo te osnovne stvari, osnovno dejavnost društva smo povedali, ne? Tako da mislim, da torej danes če smo s časom omejeni, bač to naj bi bilo to neko... V kratkem to. Ja, vabimo sve gledalce na
tradicionalno praznovanje srpskega oziroma pravoslavnega novega leta, katero bo v VIP šotoru pod Pohorjem 13. zvečer ob 19. uri. Vabljeni. Vstopili boste v novo leto. Vabljeni vsi ljudje dobre volje, da se poveselimo in stopimo še enkrat v 2014. No super, preden se poslovijo, mogoče še kakšne dobre želje za vstop v novo leto? Vam pa vašim gledalcem, pa vsem ljudem tega sveta želim obilo zdravja, ne? To je klasika pač, ne? Ampak to je osnovno, To je res tisto, kar najbolj potrebujemo. Obilo Ja. zdravja, sreče in rečejo denar, da je to neki, tudi igra neko vlogo, ne? Tako da naj bi bilo to, ne? Brez tega ne gre, ne? Pa vi, gospod Janković. Sreče in zdravlja. Srečno in zdravje, super. Kratko, jasno. Moramo pa samo to še povedati, da bomo zdaj, ko se poslovimo, si ogledali en kratek posnetek vaše folklorne skupine. Vemo mogoče, kje so nastopali takrat, od kje prihaja posnetek? Posnetek je z več lokacija. Prvi del je Ciper, drugi del so smotre v Beogradu in Čačku. Tako da bomo nekako dobili vtis tega vašega plesa in pa teh noš opreme, ki jo super. vaši plesalci prikazujejo. Najlepša hvala, da ste prišla in srečno še naprej. Hvala vam za vabilo in vse lepo naprej. Hvala lepa. Vabljeni 13. na Praznovanje. Odlično, hvala lepa za vabilo. Torej, to je to, ko ste slišali torej, o novem letu, v katerega bodo stopili pravoslavci. Zdaj si pa postrežite še z malce njihovega plesa. Bomo videli, kako se pa oni zavrtijo.